Ulice okrog osrednje manilske arene je zasedlo več 10 tisoč družin, prehod je bil skoraj da nemogoč. Tudi v dvorani je bilo podobno vzdušje, saj je papeža Frančiška približno 20 tisoč glava množica pozdravila kot rok zvezdo. Velika množica ni bila ovira, da sveti oče ne bi blagoslovil ljudi, ki jih je srečal, posebej bolnega otroka. Brez dvoma pa so bile v spredju družine. Mnoge od njih so papežu spregovorile o izzivih, s katerimi se soočajo kot skupnost in tudi filipinska družba kot celota. Ta ženska je govorila o izkušnji, kako je odšel njen mož v drugo državo, da bi si našel delo in bi lahko podpiral njune 3 otroke. Psihološke in čustvene težave je težko prenašati, kljub temu, da je naša družina deležna zaslužka od dela v tujini. Tam je bil tudi gluhi par, ki je spregovoril o izzivih, s katerimi se sooča v vsakdanjem življenju, od potrebe po tolmaču, ki ima prevaja mašo v znakovni jezik, do potrebe, da bi prijatelji živeli bližje. Ni lahko biti gluh, od ponedeljka do srede sva večinoma v hiši, prav tako ni v bližini gluhih prijateljev, saj živijo zelo v stran. Sosedi pa ne moreva govoriti, ker vsi slišijo in nimajo znanj za komunikacijo z nama. S čustvi nabit edinstven trenutek je bil, ko je papež Frančišek pozdravil družine. Zaslediti je bilo mogoče ženo, ki ni hotela spustiti svetega očeta, druga je z njim želela izmenjati solidejo. In ker papež ne govori tekoče angleščine, si je pri komunikaciji z ljudmi pomagal z rokami. Počivati v Gospodu, vstati z Jezusom in Marijo, biti preroški glas, so poudarki, na katere se je naslonil sveti oče, ter že na začetku spregovoril o sanjanju v družini. Ni mogoče imeti družine brez sanj. Če izgubimo sposobnost sanjanja, izgubimo sposobnost ljubezni. Svetujem vam, da se pri spraševanju vesti vsak dan vprašate, ali sanjate o prihodnosti vaših otrok, o ljubezni do sozakonca, o starših in družini. Ne izgubite, prosim, sposobnosti sanjanja. Da bi jo lahko zavarovali, pa se moramo po njegovih besedah zavedati nevarnosti, ki družini pretijo. Papež je spregovoril o novi ideološki kolonizaciji, ki želi uničiti družino. Kot so bili ljudje sposobni reči ne v času kolonizacije, tako morajo biti družine danes sposobne reči ne kolonizaciji. Po nagovoru svetega očeta se je začelo slavljenje, v katerem je pevka Jamira Viera zapela nekaj pesmi. V temnem prostoru so poseben čar dale tudi lučke, ki so jih nosili obiskovalci in so dvorano povezale v eno samo veliko družino. Just let them be blind, just leave them behind, destroy them darkness, forgive them empty promises.